če se takole sam pri sebi in v miru zamisliš, sprevidiš, da se je na vse zadnje res treba oženiti. Ko se oženite, mi boste vsak dan sproti hvalo dajali, tako boste zadovoljni. Pa ne, da bi se hotel pod koljosi... Ja, pa kaj to hudega, na koji je že Bog dal milost? Njega cigana! Au! Meni pa niti ne črpe! Au, pa no! Jer nas skrivaj, a? Dobra je ta! Znamo to! Ptico! Sediš ne večem, zadeva je krščanska, celo domovini potrebna, izvoli, izvoli, stvar vzamem v roke jaz, no govori kaj, kako in tako dalje. Nemkinja, meščanska ali trgovčeva hči. Kaj je in kako je ime? Solze. Pozabljeno pismo. Na drugi strani pa kaže veliko pozornost križev kralj. Kdo, misliš, je križev kralj? Pa ne vem še. Jaz pa? Pekla bojim se! A nic se ne boj, draga moja, no. Taka je navada. Pridajo, pogledajo, to bo vse. In ti si ogledaš njih. Ej, če ti ne bodo všeč, pa pojdejo. No, nisi samo pogum. Samo pogum, drugega nič. Kakšna truma ljudi. Kaj pa to pomeni? Pa ne, da so ženini. Odločite vi, gospodična. Gospodična, možica. Povejte, mamica. Reci kaj. Odločite vi, gospodična. Dekleta, mamo, pa že tak nesrečen položaj. Še zlasti, če smo zaljubljena. Torej ne rajši vzamem Ivana Kuzmiča. Na vsak način, Ivana Kuzmiča. Zdaj me torej čaka sprememba stanu. Vzemo me, povedejo v cerkev, in potem me puste samo z moškim. O, pa le visoko! A, ej, izvošček! Na kanalko! Poleg Simeonovskega mostu! Dobro! Poženi! Oh, česa takega pa še ni bilo z menoj! Spet se vsa tresem in spet me je postalo sram. Mako bi ga zdaj vsaj za trenutek ne bilo v sobi, da bi kar po karkoli stopil ven. Kje pa je? Kaj pa je? Ivana Kuzmiča ni nikjer. Kako to? Ali je očel? Ne, očel tudi ne. Vse te glužita in te prijatelj, da ne žonita, da vasta moja nos, moja marotica, moja fit. Utoga, moja marotica. Odkoljosi! Glužita, moja marotica, a žita počita, je mi drago.